Zveza za razvoj romske manjšine Preporod je v sodelovanju z romskimi glasbeniki pripravila romski glasbeni festival, na katerem so se romski glasbeniki predstavili z lastnimi skladbami iz zadnjega obdobja. Festival temelji na predstavitvi kakovostnih pesmi. Nastope glasbenikov je zato potrdila strokovna komisija. Tako je Preporod različnim izobraževalnim in zabavnim aktivnostim priključil še resen, strokoven festival romske glasbe, ki avtorjem romske glasbe daje možnost, da se predstavijo javnosti. V bistvu te dogodki danes združuje tiste ljudi, ki včasih niso bili združeni. Tako da, po mojem, moramo delati več takih dogodkov in kajti glasba je vedno združevala ljudi. Romski glasbeniki so predstavili svoja avtorska dela, ki so pomembna za romsko kulturo, saj tako prispevajo k njenemu razvoju. Po drugi strani pa romski glasbeniki dobijo novo priložnost za popularizacijo svojega dela. Vloga romske kulture lahko zajemamo bolj širše tudi v samem slovenskem prostoru, kajti vsi dobro vemo, da nekako ta glasba izumira. Zdaj, hvala Bogu, se je začelo to nazaj oživljati in je dobila nek drug pomen, tako da tudi ta skupina, ki je pod mojim okriljem, Romano Glavso, je že dokaj tovrstnih velikih odrov dala čest, tako da sem ponosen. In s tem na nek način tudi spodbujamo zdaj ta mlade in vidimo, da tudi mladi danes že poprijemajo za inštrumente, sprašujejo, tako da mislim, da smo na zelo dobri poti. Zdaj, če se malo vračamo v zgodovino, tradicionalna romska glasba je vedno bila prva, ki je pač izvirala v Prekmurju, seveda ni šla brez cimbal, violine in kontrabasa. Ne? Potem so se stvari začeli malo pomešati. Vsi lahko spremljamo tudi recimo svetovno sceno, da so prvi Romi, ki so v Ameriki naredili beat, gypsy, pop muziko. Ne? Tako da se to zdaj malo preleva. Ne? Nič pa ni narobe, ne? Kajti romska glasba je tak širok pojem, da v bistvu lahko igraš rock, malo mešaš ali pop ali jazz in v bistvu vsak ta detajl da še en poseben čar. Projekt, ki ga sofinancira Ministrstvo za kulturo, pa je pomemben tudi zato, ker romski glasbeni ustvarjalci sodelujejo in se pogovarjajo o skupnih glasbenih projektih. Prihodnje, kar se tiče romske glasbe, imamo vsi skupaj en cilj. Nas cilj je to spodbujati mlade. Cilj je tudi Romano Glavso, romski glas, skupina, da bo prihodnje leto zdala seveda svojo prvo zgoščenko. S tem mislim, da bomo dali tisto piko na i, ki smo jo seveda tudi fanti že pričakujejo to, da bomo širili to romsko glasbo in koliko bo v mojih močeh, jim bom stal ob strani in bomo skupaj ustvarjali.